Dobro večer, želim vsem skupaj in dobrodošli na današnjem dogodku v okviru Speaker Series, ki jih prireja neprofitna organizacija ASEF. ASEF je ameriško-slovenska izobraževalna fundacija, katere glavni cilj je spodbujanje in podpora mladih, talentiranih študentov pri povezovanju s slovenskimi profesori in pa raziskovalci po svetu. ASEF sodeluje s številnimi priznanimi univerzami v Združenih državah Amerike, Veliki Britaniji, Avstraliji, kot so recimo Harvard, Stanford, Princeton University in številnimi drugimi. No, slovenskim študentom in študentom slovenskih korenin v zamejstvu omogoča triletni izobraževalno-raziskovalni program, ki poleg delavnic, predavanj in pa novega programa tutorstva vključuje tudi 10-tedenski raziskovalni obisk ene izmed številnih priznanih univerz po svetu. ASEF na ta način gradi skupnost perspektivnih mladih raziskovalcev, ki po raziskovalnem obisku še naprej sodelujejo z gostujočimi profesori po svetu in na ta način spodbujajo akademsko-gospodarsko sodelovanje, hkrati pa svoje znanje in izkušnje aktivno delijo z družbo. No, ena izmed številnih aktivnosti, ki jih ASEF prireja, je takšno predavanje, na katerem smo se zbrali danes. Danes bo z nami dr. Jure Leskovec, vsi ga verjetno že dobro poznamo, izredni profesor na Univerzi Stanford, glavni znanstvenik na Pinterestu, večinoma se ukvarja s strojnim učenjem in pa rudarjenjem podatkov v velikih družbenih, informacijskih in bioloških omrežjih. Je prejemnik številnih nagrad slovenski javnosti, pa je poznan predvsem po tem, da svoje znanje dobrosrčno nazaj vrača v domovino. Ne nazadnje je tudi eden izmed glavnih ustanoviteljev ASEF-a. No, današnje predavanje, ki je težko pričakovano, ima naslov, kako omejitev gibanja vpliva na širjenje koronavirusa. Predstavil bo odmevno raziskavo, ki je bila objavljena v znanstveni reviji Nature. Gospod Jure, beseda je vaša. Super, ok. Torej, hvala lepa vsem, da ste prišli na to predavanje. Hvala za uvod. Torej, o čem bomo se danes pogovarjali, je raziskava, ki smo jo naredili in v torek popoldne objavili sodelavci na Univerzi Stanford ter sodelavci z Univerze Northwestern, to je v Chicagu. Raziskavo so pa naredili trije študenti iz moje raziskovalne skupine pod mojim vodstvom, Serena, Ema in pa Pang Wei. To so doktorski študenti računalništva. Ema je pa ravno zaključila študij v naši skupini in bo zdaj postala profesorica računalništva na Univerzi Cornell v New Yorku. In kot vidite, je to delo smo opravili med marcem in junijem, do takrat smo ga končali in potem poslali v recenzijo. Sprejet je bil članek 21. oktobra in objavljen ta teden v torek ob 4. popoldne. Zdaj, preden se skočimo v predavanje, bi rad samo to povedal, da je bila ta raziskava narejena v Združenih državah za 10 njihovih največjih mest za prvi val epidemije, se pravi od marca do maja, in da, kako bi rekel, je to pomembno pri tem, ko bomo skušali mogoče te stvari prenesti ali pa si predstavljati, kako se recimo navezuje na Slovenijo, ker o tem imate verjetno vsi veliko vprašanj. Druga pomembna stvar pa je, da je koronavirus zelo, kako bi rekel, kompleksna tema, ki ne zadeva samo modeliranja računalništva, ampak zadeva tudi mnoge druge stvari in se popolnoma zavedam, da kot znanstveniki nimamo odgovorov na vsa vprašanja in se tudi lahko zgodi, da se kje motimo. Tako da upam, da bo predavanje lepo sprejeto in da se bomo vsi iz njega nekaj naučili. Se pravi, marca, februarja leta 2020 smo v naši raziskovalni skupini delali raziskave. In ena raziskava, s katero smo se ukvarjali, je družbeno-ekonomska segregacija oziroma neenakost. In zanimalo nas je, kako bi modelirali oziroma bolje razumeli socialno izključenost oziroma povezanost. Se pravi, zanimalo nas je, kako ljudje z različnimi ozadji, različnih socioekonomskih statusov, izobrazbe sodelujejo, srečujejo drug drugega in tako naprej.
In do zdaj, kako se je merilo to segregacijo, je tako, da se pogleda, kje ljudje recimo različnih ras živijo v danem mestu. Tukaj vam kažem tri primere ameriških mest, kjer recimo temnopolti prebivalci, njihovi domovi so označeni z modro, belci so označeni z rdečo, medtem ko prebivalci španskega porekla so pa označeni z rumeno. In vidite, kako obstajajo deli mesta, kjer živi temnopolto prebivalstvo, obstajajo deli mesta, kjer živi pretežno belsko prebivalstvo. In kar hočem s tem povedati, je, danes merimo segregacijo, kako so ljudje nekako med sabo nepovezani na podlagi tega, kje ljudje spijo, se pravi, kje so doma. In naše raziskave so se začele s tem, da smo si rekli, aha, ljudje niso ves čas doma, ljudje preživijo veliko časa izven doma, gredo v šolo, na delo, po opravkih, po nakupih, obiščejo prijatelje in zanimalo nas je, ali lahko izmerimo raznolikost stikov, ki jih imamo v življenju, ali pa raznolikost ljudi, ki jih srečamo v življenju. Torej, ali srečujemo samo take, ki so podobni nam, se pravi, ki, ne vem, imajo isti dohodek, podobno izobrazbo in tako naprej, ali srečujemo tudi zelo raznolike ljudi, se pravi ljudje, ki so ne vem, bolj izobraženi, bolj bogati, manj izobraženi, manj bogati in različnih ras in tako naprej. No in tukaj je bila naša ideja, da bomo uporabili podatke z mobilnih telefonov, kjer lahko dobimo lokacijo vsakega mobilnega telefona in na ta način skušamo ugotoviti, kateri mobilni telefoni so si skupaj. In ker poznamo lokacije mobilnih telefonov tudi po noči, bi lahko na podlagi tega, kje je mobilni telefon po noči, ugotovili, v kateri soseski je kdo doma, tako da potem bi pa na podlagi tega lahko ugotovili recimo, kakšna je izobrazba ljudi, ki živi v tisti soseski, potem pa gledamo, kje se te ljudje premikajo in na ta način bi lahko izračunali, kar smo takrat hoteli narediti, to je bila izkustvena raznolikost. In seveda te naše raziskave so zelo lepo potekale, potem je pa prišel marec 2020 in zgodil se nam je izbruh koronavirusa, zgodila se nam je kriza, v kateri smo še zdaj. In v tistem trenutku smo se v naši raziskovalni skupini nekako ustavili in rekli, ali lahko kako pomagamo, ali lahko spremenimo raziskave, ki jih delamo in se osredotočimo na področje, kjer lahko na kakršenkoli način pomagamo. In po diskusijah, debatah s študenti v moji skupini, primerjavi idej in kje mislimo, da lahko največ pomagamo, smo se odločili, da se bomo osredotočili na uporabo teh podatkov z mobilnih telefonov, kjer sem vam jih prejle pokazal, za modeliranje koronavirusa. Se pravi, mi smo začeli te raziskave marca, zato ker smo hoteli pomagati, ker smo hoteli doprinesti k korpusu znanja, ki ga imamo o tej krizi in na ta način pomagati pri soočanju s to krizo. In tako se je naše raziskave so se začele, ne vem, 15. marca letošnjega leta, ko je izbruhnil virus in smo hoteli, pomagati, se lotiti in doprinesti k temu področju. In če pogledate, nekoliko vemo o virusu, je tudi kljub temu, da je minilo 8 mesecev, se pravi 8 mesecev po izbruhu, se še vedno pogovarjamo oziroma debatiramo, kakšne ukrepe sprejeti, ali so te ukrepi sploh delujejo, kako sprostiti ukrepe, nekomu se zdi, da ne bi nosil maske, drugim se zdi, da odpiranje restauracij je v redu, ampak kavaren pa ni v redu, tretji imajo spet drugo mnenje in tukaj imam, eno izjavo iz New York Timesa, manj kot en mesec nazaj, svetovno znanega epidemiologa Marka Lipšica iz Harvarda, ki pravi, da je noro, da 8 mesecev in v to globalno epidemijo še vedno nimamo osnovnih informacij oziroma znanj, kako se ta virus širi. No in tukaj je pa zdaj pride naša raziskava, ki skuša odgovoriti na nekatera odprta vprašanja. V smislu, kako omejitve gibanja, kako to, da ostanemo doma, kako to zajezi in zaustavi širitev virusa, kako bi mogoče bile dobre strategije pri sproščanju ukrepov in odpiranju ekonomije, ter tudi kako se dobro soočati z njo.
In to so vprašanja, na katera vsi iščemo in si želimo dobrih empiričnih odgovorov, saj bi nam lahko zelo pomagala pri soočanju s pandemijo. In tukaj so se začela naša vprašanja in kar bi zdaj rad v naslednjem sklopu naredil, je, da naredimo korak nazaj, pa vam povem, kako delajo epidemiološki modeli in potem pridemo nazaj do naših raziskav. Se pravi, če se vprašamo, kako se virusi širijo, koronavirus je tudi virus, se širijo predvsem s kontakti med ljudmi. Torej, to pomeni, da morajo ljudje priti blizu drugega, se pravi, okužena oseba in oseba, ki je dovzetna za virus, morata biti skupaj, zato da virus lahko preskoči iz ene osebe na drugo. In to je nekak primarni način, kako se večina virusov širi. Torej, kaj to pomeni je, da obstaja neko kontaktno omrežje, v kateremu so točke tega omrežja ljudje, kot je tukaj na sliki, povezave med njimi pa pomeni, da sta bila dve osebi v kontaktu. Mogoče sta bile, ne vem, nekaj časa skupaj drug ob drugem ali pa v istem prostoru. A ne? In to kontaktno omrežje je kot neke vrste, kako bi rekel, poligon, področje, čez katerega se virus, preko katerega se virus širi. In to pomeni, da bodo ljudje, ki imajo različne povezave, ki so v različnih delih tega omrežja, imeli zelo drugačen način širili virus. Recimo ta vijolična oseba tukaj v središču, ki ima ogromno povezav, ali pa ta zelena oseba tukaj, ki ima samo dve povezave. In en zelo enostaven ali pa osnoven model, kako se virusi širijo, lahko rečete, da se širijo na ta način, da kužna oseba z neko, kadarkoli sreča neko drugo osebo, jo okuži z neko majhno verjetnostjo beta. Se pravi, da kadarkoli zdrava oseba in pa kužna oseba prideta v stik, vržemo kovanec in z majhno verjetnostjo ta kovanec se reče, aha, virus bo preskočil zdaj na drugo osebo. In na ta način je ta parameter beta pove, kako kužen je virus, kako hitro se širi. A ne? In seveda, zdaj virus se širi iz človeka na človeka, zdaj je pa odvisno od strukture tega omrežja, kako hitro bo virus eksplodiral. Ker, kot sem rekel v tem primeru, za vijolično osebo v centru omrežja okrog nje zaradi gostote povezav in stikov, ki jih ima, se bo virus zelo hitro razširil, medtem ko okrog te zelene osebe se bo zelo, zelo počasi, ker omrežje tam ni gosto povezano. In če naredimo stvari mogoče še malo bolj komplicirane, potem epidemiološki modeli modelirajo stanja, skozi katera gre oseba. A ne? Se pravi, kjer se z neko verjetnostjo oseba premika med stanji. Se pravi, na začetku je oseba dovzetna za virus, v angleščini temu reče susceptible, zato ste tukaj v stanju S, in potem obstajajo v svetu neki kužni ljudje in če pridete v stik s tem kužnim človekom in se nalezete, potem postanete izpostavljeni na virus in se prestavite v naslednje stanje. A ne? In zdaj ste v tem času neki časa, neko inkubacijsko dobo tega virusa, na kar se preselite v stanje infectious, se pravi, da ste kužni, se dodate med kužne ljudi in zdaj kdorkoli, ki je zdrav in nima protiteles in pride v stiku z vami, se bo okužil z neko majhno verjetnostjo. In seveda, a ne po nekaj časa, se boste pozdravili in zdaj ste recovered, se pravi ozdravljeni s protitelesi in je vse v redu. In to so in na ta način delujejo epidemiološki modeli, kjer določite ta stanja in verjetnosti tranziciji med njimi, pa lahko naredite te stvari, kako bi rekel, še bolj zapletene ali pa kompleksne, ampak v osnovi je pa to en tak dober približek epidemiološkega modela, ki se dogaja na vrhu tega kontaktnega omrežja. Zdaj, kaj je pa glavni problem? Glavni problem pa je, da ne poznamo tega kontaktnega omrežja. Se pravi, če ste vi ta zelena oseba,
je verjetnost, da boste okuženi zelo različna, če je to omrežje kontaktov zelo močno povezano ali pa če je to omrežje kontaktov zelo redko povezano. In recimo vsi ti ukrepi, ki pravijo ostanite doma, ne družite se, skušajo doseči, da bo človeško omrežje kontaktov tako tukaj na desni, kjer ne bo veliko povezav in se virus ne bo mogel širiti. V realnosti, če se pa ne držimo ukrepov, bo pa verjetno bilo bolj tako, kot je tukaj na levi, kjer je ogromno kontaktov in že ena okužena oseba lahko hitro okuži veliko ostalih. Ker pa v realnosti, se pravim, tega kontaktnega omrežja ne poznamo, današnji modeli ali pa privzamejo, da je to omrežje popolnoma povezano. Se pravi, da lahko matematično vsaka oseba okuži z neko mehno verjetnostjo vsako drugo osebo. A ne? In to je pa, kako bi rekel, zelo velika predpostavka, ki jo naslavlja ravno naša raziskava. Se pravi, druga stvar, ki bi jo povedal, je pa seveda, da modeliranje pa napovedovanje je zelo, zelo težko in zahtevno, predvsem tudi zato, ker se obnašanje prebivalstva in struktura tega omrežja ves čas spreminja. In tukaj se velikokrat vidite napovedi in se zgodi, a ne, da se naredi neka napoved, se obnašanje ljudi spremeni in je potrebna nova napoved, se obnašanje še spremeni in je potrebna spet nova napoved. In spet naš cilj tukaj je pokazati, da lahko zajamemo obnašanje ljudi, njihovo gibanje skozi podatke in na ta način isti model enostavno spreminja svojo napoved glede na obnašanje ljudi. Ne, da je potrebno, kako bi rekel, spreminjati parametre virusa oziroma njegovo nalezljivost. Pomeni, a ne, da ker se omrežje kontaktov ves čas spreminja, zaradi tega napovedi niso nujno natančne. Torej, zdaj pa tukaj pride naša raziskava, kjer smo začeli pač z uvidom ali pa z insightom, s predpostavko, da človeško gibanje in kontakti med ljudmi so ključni za širjenje virusa. In naša glavna predpostavka, ko smo se tega lotili marca, je bila, če lahko natančno ocenimo omrežje kontaktov med recimo 100 milijoni ljudi v Združenih državah, potem bomo lahko natančno napovedovali razvoj širjenja virusa. Se pravi, predpostavka je, če zajamemo nekako, če lahko ocenimo omrežje kontaktov, potem bomo lahko natančno napovedali širjenje virusa. In ne samo to, potem bomo lahko tudi dobili odgovore na vprašanje v smislu, ali je omejitev gibanja res učinkovita, kako sproščati ukrepe, kako odpreti gospodarstvo. In to je bil, kako bi rekel, to je bila predpostavka in potem smo začeli delati na tem projektu, brez da bi vedeli, ali nam bo uspelo ali ne in če je ta predpostavka dobra, slaba, resnična, neresnična. In seveda, skoz ta projekt je bilo kar nekaj spraševanja, mirjenja živcev in poti naprej, da smo potem konc junija, začetek julija prišli do cilja. Se pravi, kot sem že prej na začetku omenil, v tej raziskavi bomo uporabljali podatke, ki prihajajo z mobilnih telefonov. Naša analiza bo zajela 10 največjih ameriških mest, to pomeni skupno 100 milijonov ljudi in za vsako uro vsakega dneva bomo ocenili, kako so ljudje v stiku z drug drugim. Naši podatki pa gredo od, mislim, da 3. marca do 1. maja, se pravi prvi val epidemije v Združenih državah, se pravi, ne v Sloveniji. In kako bomo modelirali gibanje je naslednje, da bomo modelirali dva tipa lokacij. Prvemu tipu lokacij v Ameriki rečejo point of interest in to so kraji, kamor ljudje hodijo po opravkih, preživljajo prosti čas in tako naprej. Jaz bom temu v slovenščini rekel, da so to obrati, se pravi trgovski obrat, gostinski obrat, lekarniški obrat in tako naprej. Potem pa bomo tudi modelirali, kje so ljudje doma in to bomo modelirali na nivoju sosesk, po angliško temu rečejo census block group in to je najmanjša ali pa ena, to je enota pri njihovem popisu prebivalstva.
In potem bomo skušali za vsako uro v dnevu oceniti, kako ljudje iz dane soseske hodijo v dane trgovine, lekarne, bare, restauracije, vrtce in tako naprej. Se pravi, za vsako uro dneva in za vsako sosesko bomo skušali oceniti, koliko ljudi iz te soseske je šlo v dano gostilno, je šlo v dano trgovino in tako naprej. Se pravi, cilj je zajeti, kje so ljudje doma, kako se ljudje gibajo. Ljudje so ali doma, to modeliramo kot soseske, te naše enote, census block groups, so enote z 600 do približno 3000 ljudi vsebujajo. To je, kako bi rekel, cele Združene države so, so razdeljene na te CBG-je, kjer je vsakmu CBG-ju med 600 in 3000 ljudi živi. Potem pa ljudje obiskuje razne lokacije, samo za, jaz bom temu rekel obrati, čeprav so med našimi, kako rekel, lokacijami več kot samo obrati. Se pravi, tukaj na desni vidite seznam, imamo vse od restauracij do šol, do raznih trgovin, bencinskih črpalk, fitnessov, vse do knjižnic, domov za ostarele, popravljalnic, oblek in tako naprej in tako naprej. Drogerij, prodajalen z zlatnino, bank, prodajalen glasbenih inštrumentov, knjigaren, vsi te različne lokacije so ti različni obrati, so del naše analize, vsega skupaj pa jih je približno 500,000. Se pravi, soseske, modelirali bomo 57,000 sosesk v teh 10 največjih ameriških mestih, medtem ko vsaki soseski živi med 600 in 3000 ljudmi. Potem bomo pa modelirali obrate, se pravi points of interest, tega je približno 500,000 je teh različnih obratov in tole je zelo lepa vizualizacija, kjer je za vsak obrat, za njegovo lokacijo je narisana rumena pikca in nekako vidite, kako Združene države, kje so ljudje, kje jih ni, kje je več narave, kje je več ljudi. In zdaj naš model mobilnosti pa bo bil, da za vsako uro, vsakega dneva zajamemo, koliko ljudi iz dane soseske je obiskalo dani obrat in koliko časa so bili tam. Zdaj, vprašanje je, kakšne podatke uporabljamo, da lahko pridemo do tega. Tukaj delamo s podjetjem SafeGraph iz New Yorka, ki anonimizira in agregira podatke o lokacijah mobilnih telefonov. Se pravi, SafeGraph sodeluje z različnimi razvijalci mobilnih aplikacij in če uporabnik aplikacij dovoli, da sledi njegovi lokaciji, njegovemu položaju, potem SafeGraph te podatke skupaj v sodelovanju s tem razvijalcem aplikacij zbira, anonimizira in v tem primeru jih daje za prost dostop, tako da do te podatke lahko vsakdo do njih pride, tukaj spodaj je URL in jih lahko vsak analizira. V podatki so prosto dostopni, vsebujejo pa urno število obiskovalcev vsakega od teh obratov, potem mesečno število obiskovalcev iz vsake soseske v vsak obrat, to je na nivoju meseca, povprečen čas trajanja obiska v danem obratu, vemo tudi kvadraturo tega obrata, se pravi velikost, potem pa tudi SafeGraph nam pove delež ljudi v soseski, ki so ostali doma, se pravi, ki so doma, ki niso izven doma. No in na podlagi tega zgradimo za vsako uro vsakega dneva omrežje med povezav, kjer točke so soseske in obrati, povezava pa pomeni, vsaka povezava ima utež pa povezave pa pomeni, da je izdane soseske šlo dano število ljudi ali pa dan delež ljudi v dano trgovino, v dano restauracijo. In to omrežje, ki se spreminja vsako uro, ima, se pravi, dobrega 500,000 obratov, skoraj 60,000 sosesk in 5 milijard povezav med obrati in soseskami. Kot sem omenil, modeliramo 10 največjih mest v ZDA s populacijo 100,000,000 ljudi med marcem in majem, tu je seznam teh mest,
In potem tudi velikost njihove populacije, se pravi New York ima 20 milijonov ljudi, jaz bom kazal primer za Chicago z 10 milijoni ljudi, seveda ne sledimo vsem 100 milijonom ljudem, ampak jim sledimo enemu manjšemu delu, ker nimajo vsi mobilnih telefonov in tudi vsi mobilni telefoni nimajo teh aplikacij, s katerimi deluje SafeGraph, ampak mi pač ta SafeGraphov vzorec potem razpihnemo oziroma pomnožimo na celotno populacijo. Zdaj vam lahko pokažem en primer takega omrežja, to je primer Washington DC-a v Združenih državah. Soseske so spodaj zelene, obrati so na vrh vijolični in povezava pomeni, da iz dane soseske so ljudi šli v dano trgovino oziroma v dan obrat. In vidite, da večina povezav je vertikalnih, kar pomeni, da ljudje iz tam, kjer živijo, tam tudi obiskujejo te obrate. Seveda, to je bil zdaj omrežje mobilnosti 2. marca, recimo to je pa omrežje mobilnosti 6. aprila. In samo še enkrat pokažem, se pravi, tole je marec, tole je april. A ne, in kaj opaste, je, da je aprila veliko, veliko manj povezava. Ne, tukaj recimo v tem predelu je zelo malo povezav, prej je bilo ogromno več. Se pravi, ljudje so res zmanjšali svoja potovanja in obiskovanje teh različnih obratov, kot jim rečem. Se pravi, zdaj, ko smo ugotovili, kako bomo modelirali potovanje, bomo šli pa zgradili epidemiološki model. In tudi to bom skušal razložiti, zato ker se mi zdi, da se da lepo razložiti. Se pravi, za epidemiologe uporabljali bomo SEIR model, kjer za vsako sosesko, kjer bomo ta model osvežili oziroma zagnali vsako uro, modelirali pa bomo, da se okužbe lahko zgodijo ali v soseski ali pa v obratu. In naš model bo zelo enostaven in bo imel samo 3 parametre in ti parametri bodo fiksni čez vso simulacijo tega modela. Se pravi, te parametri bodo fiksirani in bodo ostali isti čez oba cela 2 meseca naše analize. In te parametri so skalari, se pravi, to niso vektori. Se pravi, vsi obrati bodo imeli isto verjetnost okužbe v obratu, vse soseske bodo imele isto verjetnost okužbe v soseski, to sta 2 parametra, tretji parameter pa je, da moramo nekako začeti z nekim številom kužnih ljudi, temu bomo rekli pa penič, se pravi, delež populacije, ki je na začetku, se pravi, 3. marca okužen. In kako bo naš model delal, je, da si lahko predstavljate, da bomo najprej ljudi dali v soseske in za vsakega prebivalca soseske bomo imeli en krogec, en delček. In najprej, se pravi, v soseske, glede na to, koliko prebivalcev tam živi, v vsako sosesko damo te delčke in to so ljudje, ki so doma. Potem pa imamo naključen mejhen delež teh delčkov, krogcev okužili, to je parameter penič in tukaj jih narišem kot rdeče krogce. In potem, kaj se bo zgodil, da imamo omrežje mobilnosti, ki za dano uro v dnevu pove, koliko ljudi iz dane soseske gre v dani obrat. Se pravi, bomo zdaj naključno izbrali nekaj delčkov v vsaki soseski, glede na to, kaj nam pove omrežje mobilnosti in te delčke preselili v dane obrate. Tukaj so zdaj te ljudje v teh obratih in ljudje se v teh obratih mešajo in lahko okužijo drug drugega. Se pravi, rdeči krogci lahko okužijo sive krogce in to se bo z neko mehno verjetnostjo zgodilo. Tukaj v tem procesu upoštevamo tako trajanje časa obiska kot tudi kvadraturo prostora in, kako bi rekel, zdaj je malo več krogcev postali rdečih, ker so se ljudje okužili. In zdaj gredo ljudje spet nazaj domov naslednjo uro in se preselijo domov in zdaj bodo isto doma spet lahko okužili družinske člane z to drugo mejhno verjetnostjo, se pravi še malo, zdaj se ljudje družijo z drugim doma in še malo več ljudi se okuži. In seveda zdaj je spet nova ura,
omrežje mobilnosti se malo spremeni, ljudje od doma spet gredo v te obrate, v obratih upoštevamo čas trajanja obiska, kvadraturo prostora, da ljudje spet drug drugega okužijo in potem grejo spet domov in to se dogaja, kako bi rekel, gor in dol, premikamo te delčke, dokler se simulacija ne ustavi. In to je res na konc, kar ta model dela. Se pravi, stvar je izjemno enostavna. Zdaj, en slajd za malo več podatki, se pravi, začnemo, ta naša simulacija teče vsako uro, od marca do maja, začnemo z nekim številom okuženih ljudi v dani soseski, kjer vzamemo populacijo te soseske in ta naš parameter P0. Potem je pa tukaj formula za širjenje bolezni v obratih, kjer upoštevamo tako čas trajanja obiska, tukaj temu rečemo dwell time, in tudi velikost prostora, krat verjetnost okužbe ali pa parameter za verjetnost okužbe v obratu, spet samo en skalar, ki je enak za vse različne obrate. Seveda, vsak obrat bo imel pa različno površino, pa različen čas trajanja obiska. In potem tukaj spodaj je pa, ko gredo ljudje domov iz obratov v soseske, pa spet kužni lahko okužijo tiste, ki so dovzetni za virus, z neko drugo mehno verjetnostjo. In to je ves model. Seveda, v tem modelu obstaja tudi neka vrsta konstant, zato ker so razne latence, čas, ko so ljudje, ko se od okužbe do kužnosti, koliko časa potem kužnost traja, da se ljudje pozdravijo in to so trajanja, in konstante, ki smo jih vzeli iz literature. Parametri, ki so prosti, ki smo jih pa mi kalibrirali, so pa te tri verjetnosti, ki sem jih tukaj označil z različnimi barvami. Se pravi, naš pristop, če dam vse skupaj na en slajd, je pa nasleden. Na podlagi podatkov iz safe grafa, označenih z oranžno barvo, na podlagi ameriškega popisa prebivalstva in njihovega statističnega urada, vemo za vsako sosesko velikost populacije, povprečen dohodek in pa tudi rasno sestavo dane soseske. Na podlagi vsega tega za vsako uro v dnevu zgradimo omrežje mobilnosti, potem imamo naš model, ki ima tri proste parametre, se pravi začetno število okuženih ljudi, potem pa te verjetnost, da virus preskoči v obratu ali pa v domači soseski. In potem lahko na vrh tega omrežja mobilnosti poženemo ta naš epidemiološki model, ker imamo tri proste parametre, jih moramo skalibrirati. In skalibriramo jih pa ta način, da rečemo, kako naj nastavimo te parametre, tako da bo naš model pravilno napovedoval število obolelih, zazna zdravstveni sistem. Tukaj uporabljamo podatke, ki in stran, ki jo je zgradil New York Times, je pa zelo podobna kot stran, recimo v Sloveniji je to sledilnik. In naš cilj je, da pač nastavimo parametre tako, da dobro sledijo številu primerov, ki so objavljeni v uradnih statistikah. Zdaj, kako kalibriramo modele tako, da imamo te tri različne parametre preizkušamo različne kombinacije parametrov, dokler naša napoved tukaj v modri barvi ni čim bolj podobna napovedi oziroma objavljenemu številu primerov, ki je tukaj označeno z temi sivimi x-i, ker se pa število primerov vsak dan zelo spreminja in ker so statistike zelo šumnate, pa tukaj z oranžno barvo tudi pokažem en tak povprečje oziroma eno tako zglajeno verzijo teh surovih statistik, ki so tukaj označene s temi različnimi x-i. In recimo, kaj na tem slikci kažemo, je naslednje, da če na podlagi podatkov od marca do 15. aprila skalibriramo model, potem tudi v prihodnosti, če še naprej poganjamo ta model, relativno dobro napoveduje, kako se bo virus širil.
Seveda, če model skalibriramo na celotnem intervalu, potem so napovedi ali pa je model še bolj natančen. To je se pravi glede kalibracije. No in zdaj, potem, ko sem vam to pokazal, je seveda, ko smo vse to zgradili in delali ene dobra dva meseca, skoraj tri mesece, smo se seveda vprašali, ali bo vse to sploh delovalo, bomo sploh lahko dobili kakšne zanimive rezultate. No in ko smo pognali naš model, smo opazili, da zelo dobro napoveduje, modelira potek širjenja virusa. Tole so primeri za mesto Chicago, spet z sivi križci je število primerov na dan. Medtem ko napoved modela je narejena, je modra črta, so modri krogci. To je zdaj se pravi za Chicago, tukaj je zdaj še 9 ostalih ameriških metropol in kar bi jaz tukaj povedal je naslednje, se pravi, v nekaterih mestih so napovedi bolj natančne, v nekaterih mestih recimo so lahko manj natančne, kot vidite je varianca in število dnevno sporočenih primerov virusa zelo šumnata, tole je recimo Atlanta in vidite, kako jim to skače, se pravi, v tistem prvem valu je tudi testiranje, sistem testiranja še ni bil dobro vzpostavljen, vendar, kar bi iz tega zaključili je naslednje, da naš model, ne glede na to, kakšen je bil potek virusa, se pravi, v New Yorku je bil res velik izbruh in potem krčenje, recimo v Washingtonu je v tistem času samo naraščal, Filadelfija, San Francisco narašte in potem se nekako umiri, naš model tak, kot je, dobro napoveduje vse te različne, vsa ta različna mesta in vse te zelo različne poteke širjenja virusa. Zdaj, tukaj vam pa samo kažem simulacijo recimo našega modela, kjer se dogaja naslednje. Na levi opisujemo gibanje, se pravi, to je čas v dnevih in število vseh obiskov v obratih. Tukaj je naša napoved, koliko ljudi je izpostavljenih virusov, koliko je kužnih in koliko je že ozdravljenih. To je pa zemljevid Chicaga, tukaj je jezero, kjer barva pomeni stopnjo okuženosti dane soseske. In vidite, da tukaj v centru Chicaga so soseske manjše, ker je večja gostota ljudi, tukaj na obrobju Chicaga so pa te soseske večje. In zdaj recimo tukaj je simulacija se je začela začetek marca, vidite, da do 15. marca pač ljudje veselo hodijo v različne obrate in trgovine in potem vidite, kako so začeli zmanjševati svoje obiske iz recimo 2 milijona obiskov na dan na mogoče, ne vem, 700 tisoč obiskov na dan in kako se je tudi število kužnih ljudi počasi se je rast umirila. To je samo za ilustracijo. Zdaj bi se pa rad v naslednjem delu pa sfokusiral na naše rezultate. Kar je prednost našega modela je, da model napove, kdo in kje se bo lahko okužil. In imamo 4 različne področje rezultatov. Prvo je, da smo skušali kvantificirati, kako efektivno je omejitev gibanja ali pa to, da ostanemo doma za ustavitev virusa. Druga je, kako tvegani so obiski različnih obratov. Tretja je strategija za sproščanje ukrepov in pa tudi družbene neenakosti, ki smo jih ugotovili oziroma razložili na podlagi našega modela v smislu, da se zgodi, da nekatere skupnosti ali pa podskupine prebivalstva so veliko bolj dovzetne do virusa kot druge. Kot ste že videli iz prejšnjega videota, so ljudje v Ameriki zelo močno ostali doma. Se pravi, X os je čas, Y os je število obiskov različnih tipov obratov. Od letališč, barov, kavaren, restauracij, različnih tipov trgovin, hotelov, kinodvoran, supermarketov. In recimo vidite, kako se je tam 15. marca
obisk nekaterih tipov obratov izjemno zmanjšal, medtem ko pri drugih je mogoče padel manj. In vprašanje je, a je ustavitev tega javnega življenja sploh pomagala? In način, na kako lahko odgovorimo na to vprašanje, je, da vzamemo realno, tukaj z modro, z črno barvo označeno, realno gibanje ljudi, potem pa lahko rečemo, kaj bi se zgodilo, če bi ljudje ostali doma en teden kasneje. Se pravi, vzamemo črno krivuljo, pa jo potisnemo v desno za 7 dni. Ali pa lahko simuliramo, kaj če bi ljudje ne bi ostali doma toliko, kot v resnici so, ampak bi doma ostali samo pol toliko, kot so. Oziroma lahko vzamemo vzorce mobilnosti začetek marca in rečemo, kaj če bi se to enostavno nadaljevalo naprej, kaj bi se zgodilo. In na ta način potem lahko poženemo naš model in vidimo, kakšne napovedi bi imel. In rezultati so bili za nas zelo presenetljivi in tudi dokaj šokantni. Tukaj na desni kažem, kako bi se število okuženih spremenilo, če bi kot so ljudje ostali doma, to je črna črta, če pa ne bi ostali doma, bi pa bila trajektorija virusa tukaj narisana z rumeno. Če bi recimo svoje gibanje zmanjšali samo na pol toliko, kot so ga, bi se virus razširjal tukaj po tejle turkizni črti, se pravi čas, pa število primerov na 100 tisoč prebivalcev. Naša analiza, če povzamem, je, da če marca ne bi sprejeli ukrepov in če se jih ne bi držali, bi v teh 10 ameriških metropolah v enem mesecu bila okužena tretjina celotnega prebivalstva. Se pravi, v zelo kratkem času, v času enega meseca, bi se lahko okužila cela tretjina prebivalstva, če bi se ljudje gibali tako, kot so se gibali začetek marca, preden so se v Ameriki začeli sprejemati ukrepi in preden so ljudje začeli ostajati doma. To je mogoče prvo pomembno vprašanje. Drugo vprašanje pa je, če se spomnite, takrat marca je bilo veliko neke negotovosti, a moramo sprejeti ukrepe danes, a jih bomo jutri, a bi jih morali že en teden nazaj. In je bilo veliko enega govora in neznank, kdaj točno se morajo ukrepi sprejeti. Kar tukaj vidimo je, da sam čas, se pravi par dni prej, par dni kasneje, sprejetja ukrepov ne naredi tako velike razlike. Kar resnično naredi razliko je to, da ostanemo doma. Se pravi, to, kot smo marca ostali doma, oziroma tako, kot so Američani ostali doma marca, je črna, če ne bi ostali doma, bi se jim zgodila tale rumena črta. To je prva stvar. Druga stvar, ki smo jo ugotovili, je pa, da lahko, ker napovedujemo število primerov na posamezni lokaciji, lahko verjetnost okužbe v obratu v danem času modeliramo, da je odvisna od števila vseh obiskovalcev, ki so v tistem obratu, števila kužnih obiskovalcev, kvadrature prostora in časa trajanja obiska. To pa pomeni, da lahko za vsak tip obrata izračunamo število okužb, ki so se zgodile v tistem tipu obrata. In kar opazimo je, da obstaja zelo velika neenakost ali pa zelo velika raznolikost med številom okužb, ki se zgodijo v različnih obratih. Analiza pokaže, da se samo v 10% obratov zgodi 85% vseh okužb. Kar to pomeni? Pomeni, da obstaja ena zelo majhna množica zelo rizičnih, zelo nevarnih obratov, kjer se ljudje gnetejo dlje časa skupaj in tam se virus izjemno hitro širi. In takih obratov je relativno malo, se pravi 10% je krivih za 85% vseh okužb. To je napoved našega modela. Seveda lahko tudi za vsak tip obrata izračunamo, kakšen delež okužb se zgodi v tistem obratu. In tukaj imamo 20 tipov obratov, kjer je največje tveganje. To gre spet za prvi val epidemije,
v združenih državah, ko ljudje niso si umivali rok, niso še nosili mask, niso bile restauracije še nujno zaprte in vidite, da so restauracije najbolj rizične, potem so fitnessi, kavarne in pa bari, hoteli in moteli, potem pa v poprečju, potem spet drugačen tip restauracij, in potem pa sledijo, se pravi, verski prostori, pa prostori za verske dejavnosti, in potem še druge različne lokacije. In kar naš model omogoča, je pa tudi to, da lahko opravljamo različne simulacije, kar se tiče, kaj bi se zgodilo, če ne bi recimo ljudje nehali zahajati v dane tipe obratov, oziroma če bi še kar naprej recimo hodili v restauracije. In tukaj vam pa zdaj skušam pokazati demo, ki ga imamo na naši spletni strani. Tukaj je zdaj primer Chicaga, čas, število obiskov na dan. Tukaj je, se pravi, pred izbruhom je bilo približno 6 milijonov obiskov na dan v različne obrate in potem je ta stvar padla na recimo tam pod 3 milijone, se pravi za več kot 50%. Zdaj pa mi lahko rečem, in tukaj spodaj je pa spet čas pa število okužb v Chicagu in vidite, da recimo začetek maja so imeli približno, ne vem, 80 tisoč, med 60 in 80 tisoč okužb. Zdaj pa mi lahko rečemo, kaj bi se pa zgodilo, če bi ljudje še naprej hodili v restauracije, potem bi njihova mobilnost in obiskovanje različnih obratov padlo manj kot je, se pravi, se zgodi ta rdeča črta in število okužb bi bilo za 90 tisoč okužb večje konec meseca. Zdaj pa lahko rečete, aha, pa dejmo mogoče še fitness centre odpreti in se zdaj, ne vem, na 130 tisoč okužbah, pa seveda tudi gibanje ste s tem manj zmanjšali. In potem lahko recite, aha, kaj če bi pa še recimo cerkve odprli, pa se spet zgodi še, ne vem, 3000 več okužb. In recimo to je moč našega modela, da lahko zelo različne scenarije preizkušate in ugotovite, kaj se s tem zgodi. Če zaprem restauracije, a ne, pol število okužb takoj recimo drastično pade. To je samo tako kot primer, ki lahko se pa igrate s tem demotem tukaj na tej spletni strani. Se pravi, zdaj smo govorili o tveganosti različnih tipov lokacij, zdaj bi pa rad povedal še o tem, kako lahko ta naš model in ta demo, kot sem ga pokazal, oziroma bolj zapleteno, bolj dovršeno verzijo tega, uporabimo za način sproščanja ukrepov. Ker lahko spreminjamo, kako hipotetično gibanje ljudi, lahko simuliramo, kako bi lahko odprli različne obrate. In lahko rečemo, kaj če bi šli v popolno odprtje, celotna ekonomija, vsi obrati so 100% odprti. Lahko rečemo, kaj če bi omejili število ljudi v danem obratu, ki bi bilo nekako omejeno z nekim procentom največje zasedenosti ali pa kapacitete tega obrata. In potem, kar bi še lahko naredili, bi rekli, kaj pa če ljudje enostavno nehajo hoditi v različne obrate in obratom pade obisk za x procentov. In kar se izkaže, je, da lahko zračunamo stvari, kjer rečemo, kakšen bi bil obisk obratov, če omejimo njihovo kapaciteto in koliko okužb bi s tem prihranili. In kot sem še prej rekel, če bi popolnoma odprli vse obrate, potem bi in bi se ljudje gibali tako, kot so se gibali začetek marca, potem bi v enem mesecu bilo ena tretjina, se pravi 32% celotne populacije okužene. Zdaj, kar pa ta graf pa prikazuje, pa je, če pa zdaj obrate odpremo na nek delež njihove kapacitete, recimo 20% v tem primeru, to je pač kjerkoli se lahko odločimo na tej krivulji, ampak recimo, da smo se odločili za 20% odprtje teh obratov, potem se pa izkaže, da zmanjšamo število okužb za 80%, se pravi, prej smo bili na 40 tisoč, zdaj smo pa pod 15 tisoč, pa te obrati izgubijo približno 40% obiskovalcev.
Zdaj boste rekli, kako lahko odpremo samo za 20%, ohranimo pa 60% obiskovalcev. To je zato, ker odpremo na 20% maksimalne kapacitete. Se pravi, če je neka restauracija 24 ur na dan zasedena 10% ves čas, potem ta restauracija ne bo imela pod tem ukrepom ne bo imela zmanjšenega obiska, ker je skos na 20%. Če je pa neka restauracija, ne vem, 100% zasedena ves čas, potem bo pa ob 20% odprtju seveda zgubila tistih 80% obiskovalcev. Ampak ker so različni obrati niso ves čas polno zasedeni, se izkaže, da če jih odpremo na 20% njihove kapacitete, pomeni, da imajo še zmeri 60% obiskovalcev, se pravi 60% prihodkov, če hočete poenostavljeno povedati, in zmanjšamo okužbe za 80%, kar je pa ogromno. Se pravi, kar hočem s tem povedati je, da lahko na podlagi naših raziskav testiramo zelo, zelo natančne, zelo modele odpiranja ekonomije in ocenimo efekt teh takega odpiranja gospodarstva. Potem pa bi rad na koncu pa še, se opravičujem za tipkarsko napako, danes še govoril pa o tem, da recimo v Združenih državah smo opazili, da ima recimo COVID veliko večji vpliv na revnejše prebivalstvo, na socialno ogroženo prebivalstvo in tudi izkaže se, da v zveznih državah so recimo temnopolti veliko bolj okuženi kot pa recimo ostali prebivalci Združenih držav. In zanima nas, zakaj je temu tako, zakaj so recimo različne podskupine bolj okužene kot druge. Se pravi, izkaže se, da so socialno ogroženi, se pravi revni, manj izobraženi v Združenih državah bolj zbolevajo in umirajo za COVID-om. In vprašanje je, zakaj? Naš model seveda ne ve, kdo je bogat, kdo je reven in kot prvo nas je zanimal, a naš model tudi zajame to opažanje, ki so ga drugi ljudje opazili na podatkih okužb. Se pravi, ali se naš model tudi nauči ta vzorec, a ga tudi zajame. In če ga, potem se lahko vprašamo, ali lahko naš model pomaga pri razlagi, zakaj so socialno ogroženi bolj na udaru tega virusa. In kako to naredimo je tako, da vzamemo soseske in jih razdelimo na revne in bogate, glede na povprečni dohodek v tisti soseski in potem opazujemo oziroma merimo mobilnost ljudi, ki živijo v teh različnih soseskah. In kaj se izkaže? Izkaže se prvo, da naš model zajame te družbene neenakosti. In recimo izkaže se, da recimo v različnih metropolah so revni dvakrat bolj okuženi kot pa recimo bogati. Ali pa socialno ogroženi so dvakrat bolj okuženi. V Filadelfiji so bile pa posebne razmere in to tudi tukaj dobro vidite. In zdaj je vprašanje, zakaj se je to zgodilo, zakaj se to dogaja. In hipoteza, ki je prej veljala, je ta, da revni imajo ponovat slabšo zdravstveno oskrbo, imajo veliko drugih bolezenskih stanj in zato so veliko bolj na udaru tudi in umirajo zaradi virusa. Kar pa naš model pokaže, pa je tudi to, da so revni veliko manj ostajali doma ali pa se pravi socialno ogroženi veliko manj ostajali doma. Tukaj kažem mobilnost, z rumeno so ljudje z visokimi prihodki, z rdečo so pa ljudje iz sosesk z nizkimi prihodki. In vidite, kako so veliko manj zmanjšali njihovo obiskovanje različnih obratov. Druga zanimiva opaska pa je, da obrati, ki jih obiskujejo revni, so bolj rizični oziroma bolj nevarni. Recimo izkaže se, da en obisk trgovine je verjetnost okužbe za revnega približno dvakrat večja kot pa verjetnost okužbe za bogatega. In vprašanje je, zakaj? Izkaže se, da revni, tisti z nižjimi dohodki,
hodijo v trgovine, kjer se gnete več ljudi, približno 60% več ljudi na kvadratni meter in tam ostanejo skor 20% dlje. In ta efekt potem tudi prispeva k večji okuženosti, recimo dela prebivalstva z nižjimi dohodki. Seveda je zdaj dobro vprašanje, ali ljudje z nižjimi dohodki niso ostali doma zato, ker morajo hoditi na delo, ali zato, ker mogoče si ne morajo privoščiti dostave domov, ali pa zato, ker imajo od drugačen odnos do virusa in njegovega obstoja, je pa seveda odprto vprašanje. No, zdaj v zadnjem delu bi vam pa rad na hitro pokazal še, kaj pa podatki kažejo za Slovenijo. In predvsem vam hočem pokazati, kako se je mobilnost v Sloveniji spremenila skozi čas. Se pravi, kazal vam bom grafe, kjer je na x-osi čas, na y-osi je pa mobilnost ali pa obiskovanje različnih tipov lokacij. In to so podatki, ki jih objavlja Google, in so prosto dostopni na internetu. Tole je recimo Amerika, vidite, da tam po 15. marcu se je izjemno zmanjšalo obiskovanje, se pravi, služb, kjer ljudje delajo, javni prevoz, trgovine, se pravi, lekarne in trgovine s prehrano najmanj, recimo parki so je tale krivulja, ljudje so pa ostajali doma, se pravi, so ostajali v svojih soseskah. Če pogledate recimo Slovenijo, to je zdaj graf za Slovenijo. Vidite, da smo tudi mi pošteno zmanjšali obiskovanje služb in smo ostajali doma v aprilu, potem smo zelo radi zahajali v parke in hodili na počitnice. Vidite tudi, da od junija smo se tako rekoč gibali kot pred pandemijo. In edino, če poletje smo malo manj hodili v službo. Se pravi, kar opaste je, recimo, da Američani so ostali doma, potem pa so še celo poletje veliko bolj ostajali doma in niso šli nazaj na prejšnje stanje, ampak so še zmeri, recimo, zmanjšali obiskovanje dela od doma je za 30%, se pravi, obiskovanje služb je padlo za 30%, javnega prevoza je padlo za dobrih 30%. Medtem, če pogledate Slovenijo, so te padci velik manjši, pa predvsem smo tudi izjemno veliko hodili v parke in hodili na počitnice. Če pogledate recimo primere zdaj še bolj podrobne med Slovenijo in Združenimi državami, to je čas preživeti doma, to je od aprila do oktobra, Združene države, Slovenija, spet vidite, da od junija naprej smo bili doma ravno toliko, kot smo bili pred pandemijo. Se pravi, od junija naprej se mi kakšnih resnih ukrepov nismo držali. Opaste, potem recimo, če rečete odhodi na delo, spet opazi se zelo pač močen vpliv avgusta in poletnih počitnic, ampak vidite, da spet je ta padec obiska recimo krajev, kjer ljudje delajo, veliko manjši, približno 10%, medtem ko v Ameriki je to nekako bilo stabilno na 30% padcu. Čas preživeti na prostem, v Sloveniji veliko večji spet kot v Ameriki. Se pravi, nismo ostajali doma, ampak smo hodili ven v naravo zelo intenzivno. In pa potem še uporaba javnega prevoza, spet v Ameriki je to drastično padlo in se potem ustalilo nekje na 30% padcu. V Sloveniji sploh tukaj z odprtjem šole je celo naraslo pred to, kar je bilo pred pozimi, pred začetkom epidemije. In pa še nakupovanje, spet vidite Ameriko, ta njihov padec in konstantno, medtem ko spet v Sloveniji so stvari šle nazaj na normalno in tukaj zdaj vidite te zadnje ukrepe, kako so spet obiski začeli padati. Se pravi, vidite, da Slovenci se veliko bolj intenzivno odzovemo ali pa vsaj v prvem valu smo se, ampak tudi, kako bi rekel, zelo hiter smo popustili in šli nazaj,
Medtem ko Američani so se še celo poletje držali ukrepov. To je, se pravi, podatki, ki jih oddaja Google, to je pa nakupovanje hrane, to je pa edini graf, kjer so Američani manj zmanjšali svoje gibanje kot Slovenci. Se pravi, to je zdaj nakupovanje oziroma obiskovanje trgovin s prehrano in lekarn. In tukaj vidite, da so Američani čez poletje bolj ali manj normalno hodili v trgovine, mi smo pa zmanjšali naš obisk trgovin recimo za 10-15 odstotkov. Tako da jaz upam, da to malo pokaže, kako je Slovenija drugačna v svojih vzorcih obnašanja od Amerike. In zdaj, če zaključim to predavanje, se pravi, v tem predavanju sem vam pokazal model širjenja virusa na podlagi gibanja velikega števila ljudi. Model je zelo podroben, zato ker modeliramo gibanje na nivoju sosesk in ga modeliramo na nivoju posameznih obratov, se pravi posameznih lokacij, in je zelo skalabilen. To lahko naredimo za 100 milijonov ljudi. In to nam omogoča zelo natančne in podrobne napovedi na področju posameznih obratov in sosesk. Kot pomembni zaključki so, da taki podatki, ki nam omogočajo tako natančno modeliranje, so, obstajajo in jih je moč dobiti, da ta model omogoča opazovanje mikrotrendov do nivoja posameznih sosesk in obratov in da tudi te naše analize omogočajo bolj uspešne in enakopravne ukrepe. Predvsem bi se tudi dotaknil tega, da seveda vsi modeli so napačni, ampak nekateri modeli so uporabni, se pravi tudi naš model in naš pristop ima svoje omejitve in slabosti. Podatki lokacij mobilnih telefonov seveda niso nujno reprezentativni, recimo otroci nimajo telefonov, starostniki nimajo telefonov, v naših podatkih niso nujno čisto vsi obrati v teh velikih ameriških mestih, se pravi tukaj tudi vprašanje pokritosti, ampak mislimo, da je to kar v redu. In seveda mi smo zavestno se odločili, da bomo obrali relativno enostaven epidemiološki model, ker smo hoteli demonstrirati, kako pomembno je gibanje prebivalstva. In ta naš model ne upošteva oziroma žrtvuje, recimo ne modelira asimptomatskih prenosov, ne eksplicitno ne modeliranja umivanja rok in nošenja mask, in tudi ne modelira različnosti poteka bolezni pri mladih in pri starostniki. Za nas so vsi tisti delčki enaki. In tudi ne upošteva recimo različnosti gibanja mladih in starostnikov v smislu, da mladi mogoče raj zahaja na neke lokacije, starostniki pa na druge lokacije. Se pravi, naš model nič od teh stvari ne upošteva, ampak kot ste videli, tudi glede na njegovo enostavnost in osnovnost, še vedno je zelo močno orodje. Zdaj, kaj bi bili pomembni zaključki za vse nas? Se pravi, to, da ostanemo doma, resnično zelo pomembno in veliko deluje. Se pravi, namesto da imamo, ne vem, 30% okuženih ljudi, jih imamo par procentov. Pomembno je tudi to, da vsi obrati niso enaki, da obstaja en majhen del obratov, lokacij, kjer se zgodi ali pa povzroči velika večina vseh okužb. Druga stvar, ki je pomembna, da se pač izogibamo krajev, kjer je veliko ljudi veliko časa skupaj. In pa zadnja stvar je seveda, da si vsi želimo vrnitev v neko normalo in da odpiranje gospodarstva ni, kako bi rekel, vse ali nič ena način. Se pravi, na podlagi naših analiz, recimo, če bi odprli vse obrate na 20% njihove maksimalne kapacitete, bi s tem ohranili 60% vseh obiskovalcev in preprečili 80% okužb. Seveda je odgovor zdaj, kaj je prav nivo odpiranja obratov pomembno in kompleksno vprašanje, kjer je treba upoštevati in uravnotežiti nivo gospodarstva, tukaj predvsem pomeni zaposlitve in preživetja ljudi, javno zdravje v smislu števila okužb in smrti, obremenjenost zdravstvenega sistema in tudi celotno, kako bi rekel, počutje celotne družbe. In
orodja, kot je ta, ki sem ga tukaj predstavil, omogoča stroki odločevalcem, da skrbno pretehtajo vse te pomembne aspekte teh odločitev in sprejmejo, kako bi rekel, ukrepe, ki so zadostni in po svoje čim milejši in ki se jih tudi mi, se pravi ljudstvo, prebivalci, držimo, ker ukrepi, brez da se jih držimo, ne pomagajo. Torej, naši naslednji korake tukaj so, da razvijamo orodje kot nekaj podobnega kot ta oskubljen demo, kot sem ga pokazal, ki omogoča stroki odločevalcem, da pridejo na dan z dobro rešitvijo. V smislu dobro strategijo, kako odpirati različne lokacije, da bo gospodarstvo čim bolje delovalo, da se ohranijo zaposlitve in da se, kako bi rekel, število okužb drži na neki točki, ki jo zdravstveni sistem še zmore in ki ne vodi v preveliko število smrti. Tako da, jaz bi s tem zaključil današnje predavanje, bi se zahvalil vsem za poslušanje. Tukaj je članek, če ga želite prebrati, tudi spletna stran, kjer so na voljo vsi podatki, kjer je na voljo demo in kjer je tudi na voljo programska koda za ta model, tako da lahko, kako rekel, ljudje to probajo, izboljšajo, nadgradijo in na ta način dobimo močna orodja, ki jih potrebujemo, da se čim boljše spopadamo s tem virusom. Kot sem rekel, glavni avtori tega so Serina, Ema in Pang Wei. Rad bi se tudi zahvalil vsem drugim študentom, sodelavcem in pa našim partnerjem v industriji in agencijam, ki podpirajo našo raziskovalno skupino in naše raziskave. Hvala lepa, zdaj se pa lahko preselimo na vprašanje. Najlepša hvala, dr. Jure Leskovec, za izredno zanimivo predavanje. Sledi izbor vprašanj, ki ste jih gledalci, ki ste se registrirali za dogodek, lahko postavili na spletni strani Slido. Mogoče bi začeli s tem, česar ste se praktično skozi celotno predavanje že večkrat dotaknili, in sicer, da raziskava temelji na podatkih mobilnih telefonov. Zdaj, velik del populacije, ki je praktično najbolj ogrožen, mobilnih telefonov niti nima. Ste razmišljali mogoče, kako bi lahko to rešili za v prihodnje, če bi se ponovno znašli v kakšni pandemiji? Ja, zdaj, naša raziskava, recimo, nismo hoteli narediti, kako bi rekel, nobenih trditev glede šol, zato ker, recimo, otroci nimajo mobilnih telefonov in tudi jim je prepovedano slediti, če so mlajši kot 13 let v Združenih državah. Drugač pa, mobilni telefon v razvitem svetu ima vsak. Ne. Mislim, da penetracija je tam 90%+ čez celotno populacijo. To pomeni, da tudi starostniki, upokojenci v Združenih državah mobilne telefone imajo. Kjer pa naša, recimo, raziskava ni reprezentativna, je pa predvsem pri otrocih in tukaj smo se tudi potem zadržali kakršnih koli trditev in zaključkov delati zaradi tega. Tako da, kako bi rekel, jaz se čist zavedam, ne, da je tukaj lahko veliko enih potencialnih problemov, da nobena stvar tukaj ni popolna. To je, kako bi rekel, naš najboljši poskus. Trial je, kako bi rekel, veliko analiz, veliko prepričovanja tudi recenzentov in veliko trdega dela, da smo stvar naredili na takem nivoju in pač prepričali vse tri recenzente, ki so bili zelo trdi in zahtevni, kar se tiče dokazov in robustnosti naših analiz in zaključkov. Ja, potem eno vprašanje, ki je bilo izpostavljeno, je bilo, da ste model kalibrirali glede na ugotovljeno število okužb. Kako zelo problematično je dejstvo, da to ni dejansko število okužb? To je zelo, zelo dobro vprašanje. Kar smo v resnici naredili, je privzeli, da seveda ne zaznamo vseh okužb.
In kar smo privzeli je, da glede spet na literaturo in objave v tistem času, da se detektira samo 10% vseh okužb. In to je ena konstanta, ki je v našem modelu. Se pravi, spet ena poenostavitev, ki smo jo vzeli iz literature, in to je v tistem času bil najboljši približek tega, koliko okužb se resnično detektira, in mi pač uporabljamo konstanto 10%, ki smo jo vzeli iz dela in člankov drugih raziskovalcev. Ja, veliko zanimanja je tudi, kako bi vašo raziskavo projicirali na Slovenijo. Tudi tega ste se dotaknili v predavanju, pa vendar lahko govorite mogoče grobo, kakšen bi bil reprezentativen vzorec, koliko prostovoljcem v Sloveniji bi morali ves čas slediti, da bi lahko prišli do določenih zaključkov? Aha, no, to je zelo zanimivo in dobro vprašanje. Se pravi, jaz mislim, da v te naši podatki v smislu števila mobilnih telefonov, ki jih Safe Graph zajema, je mislim, da tam okrog 1/7, se pravi 10-15% recimo da populacije Safe Graph sledi, medtem ko smo potem iz te 1/7 ekstrapolirali na 100%. Se pravi, tukaj se po mojem moramo tudi zavedati, da mi smo to delali za te ameriške metropole, ki so gosto poseljene, kjer ljudje živijo blizu skupaj, kjer obiskujejo trgovine, restauracije veliko, veliko bolj intenzivno, kot se mogoče to dela v Sloveniji, kjer je poselitev bolj razpršena, mesta so manjša in manj zgoščena, tako da bi težko ocenil, kako bi recimo lahko, ne vem, zdaj za Slovenijo prišli do enega približka take mobilnosti. Seveda, kot ste videli iz tistih podatkov, recimo Google to natančno ve, ne, se pravi ljudje, ki imajo Android telefone, Google pozna njihovo lokacijo in Google te agregirane podatke in statistike, kot sem jih kazal, jih lahko tam dobite. In tam tudi vidite, kako po svoje smo Slovenci v marcu se zelo ostali doma in s tem premagali prvi val, potem smo pa, jaz bi rekel, izjemno popustili, tako rekoč pozabili na virus čez celo poletje in to nas pa zdaj pripelje, da smo tukaj, kot smo. Še to bi rekel, da za Ameriko, in sem prepričan, da tudi za Slovenijo se izkaže, da kljub temu porastu gibanja je število okužb v Ameriki manjše, kot bi moralo biti glede na gibanje prebivalstva. Kar to pomeni, da so tudi v Združenih državah, v teh mestih ljudje striktno začeli nositi maske in seveda maske in recimo umivanje rok, razkuževanje roka, ne, pomeni, da se virus širi počasneje in da lahko je gibanje zaradi tega večje. In ja. Mislim, da je nekaj podobnega tudi v Sloveniji, kjer se striktno ljudje nosijo maske in to seveda zmanjša vrednost teh dveh parametrov beta, o katerih smo se prej pogovarjali. Prej ste sicer omenili, da se v Ameriki otrokom do 13. leta praktično ne sme slediti. Ste morda razmišljali, kako bi vseeno mogoče vključili pač to populacijo v raziskavo, da bi lahko omejili prenos med njimi, ker tudi v Sloveniji je velik okužb, izhaja prav iz stikov v šolah in pa vrtcih? Ja, to je spet odlično vprašanje. Tega nismo raziskovali, mi smo se sfokusirali na prvi val. Zdaj kar delamo je, da opazujemo, kako bo naš model delal na trenutnih podatkih in na trenutnem valu.
Nismo šli pa, se pravim, glede šol, vrtcev in otrok, tega pa nismo gledali, nismo analizirali. Ja, potem enega izmed gledalcev zanima tudi, kako je lahko vaš model napovedoval upad okužb v New Yorku. Ali je bil upad prilagojen podatkom ali ste ga dejansko napovedovali iz prejšnjega naraščujočega dela? Ja, mi smo, se, raven to je lepota modela. A ne? Če ljudje se ne družijo, pol virus ne more nikamor skočiti. A ne? In točno to se je v New Yorku zgodil. Pač New York so zaprli, ljudje so ostali doma, naši podatki mobilnosti to zajamejo in se pač virus neha širiti. In to se je na teh grafih zelo vidi, ker vidite, kako je šel New York do vrha in potem, kako je ta stvar lepo padla. S tem, da je čez celotno simulacijo nalezljivost virusa tega parametra v našem modelu ostala konstantna, se pravi, virus se ni spremenil, spremenilo se je obnašanje ljudi. Ne, in to je, se mi zdi, pomembna stvar tukaj. Tako da, ja, to je dobro vprašanje. Ne, nismo tako naredili. Ok, potem je tukaj eno izzivalno vprašanje. Ali model upošteva možnost, da če zapremo restauracije, se bodo ljudje morda več družili v privatnih zaprtih prostorih? To je odlično vprašanje, tega nismo modelirali. Seveda se to lahko zgodi. Ne? Se pravi, če se ene stvari zaprejo, potem se zna zgoditi, da gredo ljudje nekam drugama, ne? In da ne ostanejo doma. Zdaj, kam drugam bodo šli, je pa spet stvar debate in spet stvar nekih predpostavk. In raven zaradi tega nekako nismo šli tega modelirati, ker je potem spet vprašanje, kaj bi se pa zgodilo, če zdaj ljudje gredo drugam. To je tudi ena od stvari, ki jih ne delamo. Ja, no in potem, ko ljudje grejo iz enega obrata v drugega, se pojavi vprašanje uporabe javnega prevoza, transporta. Ali ste to mogoče upoštevali v svojem modelu? Ja, to je tudi zelo dobro vprašanje. Javni prevoz je zelo težko, a ne? Zato ker ne veste, kateri mobilni telefoni so v avtobusu in kateri so v avtomobilu, ki je zraven avtobusa. Tako da zdaj v Združenih državah je uporaba javnega prevoza relativno mehna in se tudi videli, da je zelo padel. Razen, ne vem, New Yorka in bolj ali manj v drugih, mogoče še malo San Francisco, ljudje načeloma ne uporabljajo javnega prevoza, razen podzemne železnice, ki so jo pa v New Yorku pač ustavili. Tako da, kar smo upoštevali, so obiski postaj, se pravi železniške postaje, avtobusnih postaj, ne pa samega javnega prevoza. Tega naš model ne upošteva. Zanimivo se mi zdi vprašanje, ki izpostavlja, da v bistvu večina ljudi, večina uporabnikov vseh mobilnih telefonov praktično ne moti, da se naši podatki ves čas shranjujejo v raziskovalne namene. V Sloveniji morda je pa, in seveda tudi drugod, je pa zelo težko prepričati tiste, ki so dejansko okuženi in ki dobijo svojo kodo, da bi se lahko uporabila za sledenje v aplikaciji, je pa praktično velik odpor do te uporabe. Kako je stanje v Ameriki podobno? Jaz mislim, da v Združenih državah so mogoče ljudje mal bolj odprti do tega in je manj teh bojazni. Jaz se popolnoma zavedam in sledenje ljudem, kako se gibajo, tudi če ljudje dajo te podatke prosto na voljo, je nekaj, da so to zelo občutljivi podatki. Mi nismo imeli nikoli dostopa do posameznih lokacij mobilnih telefonov, ampak zmeraj do teh agregiranih podatkov na nivoju celotne soseske, pa tudi število obiskov ni za vsako uro, ampak je za celoten mesec, pa mi s tem našim statističnim modelom to,
prerasporedimo na vsako uro. Tako da to je res dobro vprašanje in kar hočem mogoče tukaj tudi povedati je to, da če hočemo dobro razumeti potek pandemije, če hočemo razumeti, kakšni ukrepi delujejo in kakšne ukrepe sprejemati, ki bodo blagi in učinkoviti, potem rabimo empiričnih podatkov in orodij, da se lahko na podlagi takih analiz potem stroka odloči. Ja, sledi še eno nekoliko bolj strokovno vprašanje in sicer parametre beta naslavljate z majhno verjetnostjo, čeprav pravite, da ste model kalibrirali. Kakšno vrednost zanje ste dobili? Aha, imam slide za to. Lahko ga pokažem. Sam da ga najdem. Ne, se opravičujem, ga nimam. V članku je vse lepo razloženo. Sem lahko probam najti. Se pravi, tole so naši parametri. Ane, se pravi, za vsako različno mesto, verjetnost, tole je nekako okužba doma, tukaj je napaka, tole je okužba doma, tole je pa faktor, ki množi tole vrednost v različnih v za različne obrate. In vidite, da so recimo te številke relativno majhne na nivoju desetinke enega procenta, desetinke procenta. Ampak jaz teh številk ne bi prav posebej interpretiral. Tole je pa ta parameter penička pa reče začetni delež populacije, ki je okužena, pa vidite spet, da so te številke zelo, zelo majhne. Drugače pa vse to v članku podrobno razloženo, članek pa najdete na spletni strani. Ja, glede na to, da smo praktično že globoko v drugem valu, poslušalce zanima tudi, če ste dobili že kakšne preliminarne podatke glede drugega vala, nameravate primerjati mogoče rezultate iz prvega in drugega vala, da bi lahko videli, kako se praktično spreminja obnašanje ljudi po prvi izkušnji. Kot sem hotel reči, te stvari smo ravno, kako rekel, začeli gledati in ena od stvari, ki jih opažamo, je pač, da so ljudje se spet začeli kar intenzivno gibati, ampak da so te parametri modela, te bete še manjše ali pa veliko manjše kot v prvem valu, kar pomeni, da so tudi ukrepi nošenja mask efektivni. Zdaj, kot pa vidimo, pa to ne bo nujno dovolj za ustavitev tega vala in je spet pomembno, da ostanemo doma in na ta način naredimo to naše omrežje kontaktov, da ima čim manj povezav in s tem ustavimo širjenje virusa. Morda, ker se bližamo počasi koncu, še zadnje vprašanje. In sicer, kaj bi se zgodilo, če bi zaprli samo najbolj kritične obrate, tiste, ki se nahajajo v vrhu samih razširjevalcev? To bi bila po svoje zelo, zelo učinkovita ali pa najbolj učinkovit način, da se ustavi virus. Bi bilo pa to zelo, zelo težko v praksi izvesti. Ampak teoretično bi bil pa to, kako bi rekel, po svoje najboljši način, da rečete, ne vem, da
omejite vsak obrat na ta način, da bo čim manj okužb povzročenih. In seveda tiste obrate, ki so te super raznašalci, če jim tako rečemo, tiste obrate bi bilo najprej potrebno nekako omejiti oziroma tudi preverjati, da se teh omejitev držijo. Hvala lepa. Doktor Jure, naj samo povem, da je veliko gledalcev zelo hvaležno za vaše predavanje, za vaše deljenje znanja z nami in prav tako vas predlagajo za nagrado, ki je bolj štiriletne narave, mogoče bolj politična. Skratka, najlepša hvala še enkrat. Dragi gledalci, hvala tudi vam, da ste bili z nami, da ste nas poslušali. Pred koncem vas želimo povabiti še na naslednje predavanje v okviru ASEF Speaker Series, ki bo 3. decembra ob 19. uri. Takrat bo z nami profesorica dr. Verica Trstenjak, predavala pa bo z naslovom Omejitev temeljnih človekovih pravic v času korona krize z vidika prava Evropske unije. Preden bi se poslovili, omenimo še to, da so trenutno odprte prijave za ASEF Junior Fellows štipendije. Čas imate do 1. decembra in pa, če imate kakršnokoli specifično vprašanje v zvezi s tem, vam bomo z veseljem odgovorili na naslovu info@asef.net. Še zadnja stvar, prosili bi vas, da si po tem predavanju vzamete minutko in rešite anketo, ki ste jo ravno kar prejeli na svoj elektronski naslov. Najlepša hvala še enkrat in lep večer še naprej. Ja, hvala lepa.